prosimo vas, da zaprete oči, med samo preiskavo se ne bova mogla pogovarjati, oziroma se ne pogovarjamo. Probajte se čim bolj sprostiti, oči zaprte. Tole, kar ste slišali, bi lahko zvenelo tudi kot primerno povabilo k poslušanju današnje epizode Frekvence X, a ni to, vsaj ne povsem, čeprav si zagotovo želim, da se sprostite in se prepustite. Moje ime je Maja Stepančič in tokrat vas vabim na posebno izkušnjo. V vodu ste namreč slišali začetek merjenja električne aktivnosti mojih možganov, bolj znanstveno rečeno elektroencefalograma ali EEG-ja. Zdaj vas bomo pa prosili, da boste malo odprla oči. Malo poglejte, pa zaprite oči. Zdaj tole, kar počneva, je pač del nekega rutinskega EEG-ja, pomeni zapiranje in odpiranje oči. Preverjamo pač en čist normalen odziv, ki ga pričakujemo v spremembi tega EEG zapisa, ki se pač zgodi, ko zaprete oči in odprete. V nadaljevanju bomo lahko oči zapirali in odpirali skupaj, zato ostanite zraven, obljubim, da ne bo bolelo. No, čisto malo, samo mene, ampak ne bo mi hudega. Frekvenca X. Še preden pa boste priča merjenju aktivnosti možganov, bi bilo dobro izvedeti kaj več o tem, zakaj se je tovrstna preiskava, danes neinvazivna na lobanji, zares začela. In kdo je bil idejni vodja, pa zakaj smo se teme lotili ravno letos? Igor, izvoli. Elektroencefalograf ali EEG je naprava, s katero merimo električno aktivnost možganov. Prvi, ki je opravil merjenje pri človeku, je bil nemški psihiater Hans Berger. To se je zgodilo 6. julija 1924, letos torej praznujemo 100. obletnico prve uporabe. Danes z elektroencefalografom najbolj učinkovito odkrijejo epilepsijo. To pa je Hans Berger pravzaprav odkril po naključju. Zanimalo ga je namreč, kako možgani komunicirajo nadaljavo in ali je to mogoče izmeriti. 6. julija so tako pri mladem fantu, ki je utrpel poškodbo glave med nevrokirurško operacijo, postavili elektrode neposredno na ovojnico možganov. Temu so takrat rekli elektrokortikogram. Ta je pokazal nekaj, kar so že prej vedeli iz živalskih modelov, da se, če merimo električno aktivnost možganov, nekaj dogaja. To sicer ni nekakšna mentalna energija, ampak možgansko valovanje. In ti možganski valovi prikazujejo različna stanja aktivnosti v možganih. Te valove je poimenoval ravno Hans Berger. To je, veste, čist zgodovinsko. Takrat je želel na različne načine poimenovati to, kar je videl. Dolgo so bili čisto angažirani okoli teh valov, se pravi, kaj pomenijo posamezne frekvence, ampak v bistvu gre pravzaprav samo za neki metafenomen. Mi možganom zelo daleč prisluškujemo in vse, kar znamo zmeriti, so neke frekvence in amplitude. Dan dan se niti ne ukvarjamo več, kako se kateri frekvenci reče, ampak enostavno opišemo, kar vidimo, vemo ne z nekaj značilnih vzorcev, ki nam mogoče nekaj povejo pri različnih diagnozah, ne pa da bi frekvence kot take bile še zanimive, alfa, beta, pa še delta, pa gamma in vse mogoče, kar so opisovali v nekem času. In to, kar je mogoče videti tudi pri meni v nadaljevanju, nam bo raztolmačil nevrolog dr. Bogdan Lorber z kliničnega oddelka za bolezni živčevja, sicer vodja centra za epilepsijo odraslih. Bogdan, sem jaz. Sprejel me je v avli nevrološke klinike v Ljubljani. Tukaj le vas peljem, pogledaj. To je kontrolna soba za zdravstveni nadzor. Aha, tukaj gremo? Ja, tukaj notri boste počakali, jaz bom na tem ekranu nekaj pokazal. Okay. Ta vrata bom pa zaprl tja do. Okay. Tako sem se že takoj na začetku, še preden sem sama postala nadzorovana, znašla v kontrolni sobi. V sobi poleg je pacientka, ki že 24 ur opravljajo meritev EEG, poleg pa jo snemajo tudi s kamero, da opazujejo, kdaj pride do premikanja ali drugih motilcev v prostoru. Prišli ste ravno v času, ko zaključujemo preiskavo pri bolnici, ki je bila tukaj celo noč. Ta bolnica je imela, mislim, ima epilepsijo nekaj let. Gospa povede, ima pogosto podnevi ene epizode, ko za kratek trenutek meni, da ne razume ali pa da bi ljudje povedo, da ne govori, da prekine svojo aktivnost. Se pa zgodi, tisto pa nesrečo bolj redko, recimo enkrat na leto, da ima tudi napade za krči, da pade. Mi dva v kontrolni sobi sva zazrta v različne krivulje, ki meni ne povedo nič, dr. Lorber pa seveda zna odčitati prav vsako izmed njih. 21 krivulj, ki vsaka predstavlja graf napetosti v odvisnosti od časa.
en prostor na ekranu, si narišemo, kakšna je bila napetost v danem času, za vsako milisekundo pravzaprav, s tem, da je elektrod več, da se lahko tudi orientiramo, kje približno na glavi smo, smo spredaj, zadaj, levo, desno. Torej nekaj malega, nekaj prostorske predstave tudi imamo pri tem. Naši možgani delajo na električen način, se pravi centralno živče sploh. Žive celice imajo vse neki električen naboj, medtem ko živčne celice ta električen naboj uporabljajo za komunikacijo, za prenos nekega podatka vzdolž celice in potem tudi za prenos na drugo celico na kemičen način in potem v drugi celici se spet električno prevaja naprej. Pri EEG-ju in tudi pri drugih nevrofizioloških preiskavah v bistvu samo prisluškujemo temu, kar te celice počnejo med seboj, kako komunicirajo in to na povsem neinvaziven način, torej brez poseganja v telo. Nažalost je v možganih tako, da so skriti za kostjo, za ovojnicami in načeloma nimamo te sreče največkrat, da bi lahko merili neposredno na možganih, tako kot je bila prva Bergareva meritev pred 100 leti, ampak postavimo elektrode na lasišče, to je relativno daleč električno od možgana, od teh generatorjev električnih tokov in zato moramo biti dosti krat previdni pri interpretaciji. Kar merijo z elektroencefalografom je pogosto aktivnost izven možganov, kar torej temelji tudi na aktivnosti bolnika in njegovega premikanja v prostoru. Da so bili začetki čisto drugačni, smo že slišali, več pa bo povedal kognitivni nevroznanstvenik dr. Micah Murray z Univerze v Lozani. So EEG in the beginning was predominantly used to understand on the one hand the physiology, what's actually driving, let's say, perception and behavior. V času Bergerevega odkritja elektroencefalografa se je dogajalo veliko premikov na področju raziskovanja fiziologije živali. To so bili tudi začetki eksperimentalne psihologije. Na prelomu prejšnjega stoletja, torej iz 19. v 20. stoletje, je prišlo do velikih sprememb v teoretičnem razmišljanju o človeški zaznavi in eksperimentalni psihologiji. Zanimanje za razumevanje možganov je naraščalo. Iskali so možnosti, kako bi to preučevali. In to je bil takrat, pred 100 leti, elektroencefalograf. Naprava je tako dobro zasnovana, da se do današnjega dne sama tehnologija ni zares spremenila. Še vedno morate dati elektrode na glavo, nato morate povečati signal in ga ob koncu posneti. You still need to put an electrode on the head. You need to amplify the signal and then you need to record it. S pomočjo EEG-ja torej pregledujemo ponavljajoče se električne aktivnosti številnih celic možganske skorje. Očitavanje možganskih valov opravlja človek, čeprav bo morda ob poplavi orodi umetne inteligence, kmalu tudi to področje prepuščeno računalniškemu bralcu, doda dr. Bogdan Lorber. Zaenkrat pa se zanašamo na znanje zdravnikov, tudi v nadaljevanju tega današnjega eksperimenta bo tako. Primarno se elektroencefalografija najpogosteje uporablja za prepoznavanje epilepsije, so pa seveda tudi druge uporabnosti naprave. Ste sprašvali še, za kje druge se uporablja? Seveda pri študijah spanja, ne, ker se spanje zelo dobro loči in tudi faze spanja so pravzaprav določene z EEG, z tem, kako, kaj v EEG ta čas vidimo, so seveda še neki drugi parametri, ki jih lahko, recimo pri REM spanju se oči hitro premikajo in seveda, če imate senzor za premikanje oči, ne potrebujete hkrati. Ni nujno samo električna aktivnost možganov, tista, ki nam to pomaga ločiti. To je eno veliko področje, drugo pa so seveda tisti, ki so komatozni, ki imajo motne zavesti iz drugih razlogov, tam je EEG seveda tudi zelo drugačen kot pri tisti, ki so budni. Dr. Micah Murray z Univerze v Lozani pa dodaja, da so možnosti uporabe EEG-ja pravzaprav številne in tudi v vsakdanjem življenju, čeprav si zaenkrat še ne predstavljamo posameznikov, ki bi na okrog hodili z elektrodami na glavi. So instead of having to do EEG either at the bedside or in a laboratory, one can be recording EEG in daily life activities. EEG je dostopen v bolj resničnih življenjskih situacijah, torej namesto, da bi morali opraviti elektroencefalogram ob postelji ali v laboratoriju, lahko snemate aktivnost možganov pri dnevnih dejavnostih, ki lahko vključujejo atletiko, ples, ljudi na delovnem mestu.
To nam odpira povsem nove možnosti uporabe tehnologije. Vemo tudi, da bo rezultat drugačen, če bomo ležali na postelji ali če bomo plesali na plesišču. In to je pomembno, da ne izvajamo raziskav samo v kontroliranih okoljih, temveč tudi recimo v športu, kjer lahko s pomočjo EEG-ja pridobimo znanje za boljši nadzor nad svojimi dejanji, mišicami, prepoznamo, zakaj delamo določene napake. How do we get better control over our muscles? How do we get better control over our actions? Why do we make mistakes? EEG lahko uporabljamo tudi na področju relacije človek-stroj. Pomislimo samo na robotske roke ali noge, ko bi lahko z izbranimi miselnimi vajami posameznik z ustrezno interpretacijo posnetih elektroencefalografskih signalov omogočil popolno možgansko kontrolo sistemov oziroma premikanje teh robotskih udov. Govori se tudi o upravljanju avtomobilov s pomočjo misli, a vendar je do tu še nekaj poti, da bi bila tehnologija tako varna, da bi jo spustili. So EEG can be applied in many, many clinical domains. It can be the diagnosis of learning disabilities. EEG se lahko uporablja na številnih kliničnih področjih, lahko služi za diagnosticiranje učnih težav pri določanju učinkovitosti novega zdravila. Lahko nam je v veliko pomoč pri denimo interakciji s stroji. Naprimer, pilotu v letalu bi lahko dodali elektrode in pri tem ugotavljali, ali postaja pri svojem delu zaspan. Ob tem bi lahko reševali življenja. Klinične aplikacije elektroencefalografa bi lahko bile zelo razširjene, javnost je strpna do naprave, ker ni invazivna. Mi delujemo tudi na področju neonatologije. Naše delo je vključeno v razumevanje vpliva kakovosti oskrbe prezgodaj rojenega otroka na kasnejši razvoj možganov. Pri tem lahko uporabimo EEG, ki nam pomaga prepoznati, kaj ta novorojenček doživlja in tudi kako se razvija. Mislim, da je to en dober primer klinične uporabe EEG-ja. But we can use EEG to get some correlates of that and some inference on what that newborn baby is experiencing on the one hand and also on how that newborn baby is developing. EEG torej kljub starosti še danes ponuja številne možnosti za raziskave in tudi prihodnje bo tako. Mi smo do zdaj na kratko osvetlili uporabnost same naprave, teorija je v grobem odkljukana, zdaj je čas za prakso. Frekvenca X. Se je danes povabila na nevrološko kliniko na merjenje električne aktivnosti možganov. Da bo oddaja čim bolj razgibana, sem se k meritvi javila kar sama. Gremo zdaj. Iz prvega nadstropja, kjer smo prej opazovali bolnico, ki je bila na 24-urnem merjenju, smo šli v pritličje, kjer se izvaja EEG za ambulantne preiskave. Sama bom na merjenju prisotna kakšnih 30 minut, rutinsko torej. Dobar dan. Originalno prostor za EEG preiskave, ta del, kjer preiskovanca pripravimo. V prostoru, v katerem bodo opravili preiskavo, je postelja, kamor se preiskovanec čim bolj udobno namesti. V predprostoru namestijo na glavo elektrode, ki so za takšno rutinsko uporabo v obliki kape. Če si želite vse skupaj bolje predstavljati, si lahko fotografije ogledate tudi na naših omrežjih in na naši spletni strani. Vem, kaj ste se ponudili danes za prostovoljko, bomo dali samo kapo na glavo. A je kakšna razlika med prevodnostjo, če imaš lase ali pa, da imaš pobrito glavo, ali to čisto nerelevantno? Med lesmi se vedno pride tudi do kože lahko, če jih malo razmaknete, ni problem. EEG preiskava v nobenem primeru ne zahteva, da bi nekoga ostrigli. Dobro, bomo kar začeli. Dr. Bogdan Lorber bo poleg za obrazložitve, meritev pa bo opravil asistent, diplomirani zdravstvenik. Ljubo Stambolič, sem delam tukaj kot EEG asistent. Kaj boste recimo pri meni gledali, glede na to, da nisem prišla sem na napotnico, ampak sem prišla sem samo posnet? V bistvu bomo gledali to, kar pogledamo pri vsakem. Posneli bomo električno aktivnost možganov, videli tisto osnovno aktivnost, ki je pač pri vseh prisotna. A smo? Mi smo, vi ste? Jaz sem. V resnici bomo lahko videli, koliko ste sproščeni. Jo, najbrž nisem, ker sem kar malo nervozna. Priznam. Vi se boste pa zdaj kar usedla. V redu. Koliko se pri nas usedajo pacijenti. Koliko sva rekla, namestila bomo eno posebno kapo, v kateri so elektrodice. Elektrodice. Lahko izberem barvo? Ja, žal ne. Kape imamo tukaj v treh različnih velikostih, pomeni rumena najmanjša,
največkrat v 80% rdeča, ki je neka srednja velikost. In tako sem v nekem trenutku postala rdeča kapica. Zdaj vas bom prosil, da boste malo dvignila roke, ker bo namestila en tak posebni trakec, ki bo samo držal kapo, nič drugega. Namestiva kapo, ki je, kot sva rekla, tale za vas srednje velikosti, v njej so elektrodice. Pole boste videla, malo boste čutila tele elektrodice, čepke na glavi. Ok. Gelček, evo, iglica, ki jo bom uporabil, je res ta kovinska, ampak je topa. Nima konice. Na vsako elektrodico. V vsako elektrodico, 20 elektrodic imamo na tej rotinski kapi, takole malo moram popraskati. Ok, se ni tako hudo. Ni tako hudo. Sprednji deli se mogoče malo bolj čuti, malo bolj uživčeno. Zdaj bova, boste pa malo manj. Tako nekako, ja. No, to je bilo kar hitro, zdaj sem pripravljena na meritev. Tu leže, mamo, pripravljeno posteljo, se boste kar ulegla. Okay. Takole, na hrtu boste ležala, seveda. Uredo. Slonite, takole, okay. Vas bomo še tukaj. Nekako med samo preiskavo je takole. Prosimo vas, da zaprete oči, med samo preiskavo se ne bova mogla pogovarjati, oziroma se ne pogovarjamo. Probajte se čim bolj sprostiti, oči zaprte. Zdravnika na tem mestu, gospa je predvsem nesproščena, predvsem stiska zobe, mišične aktivnosti temporalno je zelo veliko videti, probajte se čim bolj sprostiti. Ja, je že boljše. Takole, zdaj vas bomo pa prosili, da boste malo odprla oči, malo pogledajte, pa zaprite oči. In tole, kar počneva, je pač del nekega rutinskega EEG-ja, pomeni zapiranje in odpiranje oči. Preverjamo pač en čist normalen odziv, ki ga pričakujemo v spremembi tega EEG zapisa, ki se pač zgodi, ko zaprete oči in odprete. Tako da. Med samim očitavanjem me je, ne vem, če tudi zaradi nervoze, začelo srbeti v grlu in morala sem se odkašljati, kar so zaznali tudi na aparatu. Ja, seveda, vi kar se odkašljate. Mi bomo tukaj zabeležili, da ste vi se odkašljala. Vse, kar se dogaja, pa nekako ne spada oziroma neki zunani drežljaje ali karkoli električnega, kar bi motilo signal. Naša naloga EEG asistenta je, da te stvari, ki ne spadajo, ki pač ne izvirajo iz možganov ali pa nam tukaj motijo signal, da jih prepoznamo in poskusimo odstraniti. Če se pa vmes kaj takega, kot se je naprimer zdaj zgodilo kašljanje ali karkoli, posebnega zgodi, pa tudi seveda zabeležimo. Po izkašljevanju, ki je bilo sicer neplanirano, sledi naslednja načrtovana faza preiskave. V rutinskem EEG-u bi se zdaj začela hiperventilacija, pomeni globoko in pospešeno dihanje. Super vam gre. Globoko dihanje, pospešeno dihanje, hiperventilacija. Spet je ene izmed tistih, mi jih imenujemo dražilnih postopkov, pomeni nekih postopkov, kjer pač povečamo možnost, da se bo pojavila tista za epilepsijo značilne spremembe, če so. Tole niti ni tako enostavno, kot sem si predstavljala. Mislila sem namreč, da bom lepo v miru ležala in naprava bo merila svoje, a vendar moraš biti med preiskavo ves čas aktiven, ampak najtežji del šele prihaja. Takole, zdaj bomo pa še malo vas podražili, bi temu rekli, dodali še eno lučko. Ko boste malo odpirala pa zapirala. A vas lučke zelo motijo, utripajoče? Ne. Koliko sem rekel, tudi to je en izmed teh. Da, tako. Zdaj, oči ne bojo zaenkrat še zaprte. Usta rahlo odprta več čas, tako da je čim manj mišičnih moten. Zdaj boste pa vi odprla oči, pa bo začela lučka pred vami utripati, pa boste gledala ker v lučko, proti lučki, pa zaprite oči. Zdaj tole draženje z lučko bo trajalo nekaj časa, frekvenca, lučka bo vedno hitreje utripala. Bom se sproti povedal, odprite oči in zaprite oči. Predstavljajte si zelo belo močno svetlobo, ki vam pred očmi utripa vedno bolj pogosto. Tole pri meni je trajalo kakšnih 5 minut in ni bilo nič kaj prijetno. Če bi jaz opazil, da bi se začele za tiste za epilepsijo značilne spremembe pojavljati, če bi jih bilo veliko, bi midva prekinila s tole lučko. Tako da ne želimo si napada med preiskavo, ker imejte zdaj odprte oči, pa zaprite oči. Potem pa je sledilo olajšanje. Takole, z lučko sva končala. Oči ne bojo še kar malo zaprte, še kakšno minutko, pol bomo vas pa rešili tega
Odlično ste vi sodelovala, odlično smo tole posnela. Uspešno sem prestala meritev, ampak ne vem, če bi se še enkrat odločila zanjo. Bilo je preveč nervoze, hkrati pa sem si potem na koncu tudi oddahnila. Se pravi, izvid po pošti sicer sem pa videl, da je vse v redu. Se pravi, znotraj tega, kar delamo v tako imenovanem rutinskem jegi ali tudi standardnem jegi, če bi vas nekdo napotil za to, ker bi morda zgubil zavest, bi tukaj rekel, ta preiskava je bila normalna, ni potrdila domneve, da imate morda epileptične napade. Če bi bil sum zelo močen, bi vas povabil vsaj na 4-krat. In vsaj enkrat bi želeli, da bi tudi zaspal med preiskavo. Moram priznati, da ste se dobro sprostili, da na začetku slabše kazali. Konec dober, vse dobro. Prostovoljka za našo znanstveno oddajo pa tudi še miga in je zdrava. Ja, ne bom rekla, da sem uživala, mi je pa zdaj bolj jasno, kako deluje elektroencefalograf. In po koncu meritve, ko sem si iskreno oddahnila, da je mimo in da je vse v redu, se je dr. Bogdan Lorber odzval na mojo izjavo med merjenjem, ko sem pri svetenju z lučkami dejala, da imajo določeni filmi napis, da se ne priporoča ogled posameznikom, ki reagirajo na svetlobo. Iz leta 98 se nekak tega, 1998 se tega bolj zavedamo, da velika afera je bila na Japonskem, ko je isti večer prišlo v urgentne ambulante okoli 10.000 otrok po prvem predvajanju risanke Pokémon. Šlo je za dva prizora v tej epizodi, ker se je zelo hitro menjavala rdeča in zelena barva s frekvenco okoli 40 Hz. Kasneje so potem sprejeli regulativo in visoke frekvence menjavanja svetlega in temnega zelo kontrastnih pol v medijih niso dovoljene. In ti sprožilci se niso zgodili v nadzorovanem okolju, kot smo to počeli danes. EEG se namreč meri v bolnišničnem okolju večdnevno, večurno ali rutinsko 20-minutno. Na tem sem bila tudi sama in dr. Lorber pravi, da imajo pri njih približno 3 urgentne primere na dan, večinoma so vsi povezani z epilepsijo, zato si želijo, da bi bila vzpostavljena enota EEG, ki bi bila na voljo 24 ur na dan, 7 dni na teden. Torej, razmišljajo, kako bi njegovo frekventnost še povečali. Tehnologija preteklosti in očitno tudi prihodnosti, kljub temu, da se je proti 70. letom prejšnjega stoletja začela dogajati prava revolucija na področju slikovne diagnostike. Ko je prišel CT, takrat je pravzaprav ta pomen EEG, ki ga je imel pred tem skoraj 50 let nekako poniknil in se je s časoma potem res izkazalo, da je predvsem pomemben pri raziskovanju nekih dogodkov v možganih, nekaj, kar ni tam ves čas, se pravi ne neke strukturne spremembe, za kar so ga prej tudi uporabljali, ampak za nekaj, kar se zgodi in mine. Tega pravzaprav iznobeno od modernih slikovnih metod moramo zares pogledati. Časovna ločljivost EEG je nekaj milisekund, časovna ločljivost CT je minuta pravzaprav mogoče se celo slabše pri magnetnem rezonančnem preslikavanju. Seveda so potem posebne magnetorezonančne preslikave, ki so tudi funkcionalne, ampak nobena ne pride na nivo milisekund. Tudi zato sploh pri epilepsiji in stanjih, ki se zgodijo le včasih in pri sliki možganov tega ne bi opazili, je pomemben EEG. Pravzaprav se sploh ne kaže nobena druga preiskava, ki bi ga lahko nadomestila v kratkem. Se tudi ni racionalno razmišljati o tem, če imamo nekaj, kar je poceni, kar je zelo lahko dosež, s čemer imamo veliko izkušenj, zakaj bi jo neki želeli nehati upravljati. Takole, naša možgansko-valovna frekvenca X je prispela do konca. Hvala, da ste ostali zraven pri tokratnem merjenju električne aktivnosti možganov. Pri pripravi oddaje so mi pomagali dr. Bogdan Lorber z kliničnega oddelka za bolezni živčevja nevrološke klinike v Ljubljani, asistent EEG-ja Ljubo Sambolič in kognitivni nevroznanstvenik dr. Majka Murray z Univerze v Lozani. Jaz sem Maja Stepančič, avtor tokratne znanstvene oddaje, prihodnji teden pa jo pripravlja Maja Ratej o selitvi živali vseh vrst, oblik in velikosti. Bodite zraven, naročite se na podcast Frekvenca X, vsakega od vas smo zelo veseli. Adio!